zdaj pa tako nekako moram povedati, zakaj točno gre v tem videu. Gre pravzaprav za to, da sem jaz slovenskega orla Jurija Tepeša spremljal na poti, na enem takem road tripu s friendi, na Nürburgring. Nürburgring oziroma Nordschleife, severna zanka, pa valjda veste, kaj je. Najbolj zanimivo, najbolj razburljivo, najbolj legendarno in definitivno najnevarnejše dirkališče na svetu. In jaz sem opol to zadolžitev. Srečo, čas, da sem lahko Jurija spremljal od Slovenije, pa vse do Nürburgringa, ki je od Ljubljane oddaljen kok. Tam je 950 km. In če tako gledaš, je bil to v bistvu en tak ogrevanje za Fordov performance dan, ki ga bo drugač Ford organiziral, mislim, da 27. maja. Vse skupaj se bo dogajalo na poligonu varne vožnje v Ljubečni. Če hočete vedeti, kaj več, pejte na fordperformance.si, pa boste tam več zvedeli. Kar boste pa videli v tem vlogu, je pa v bistvu, no ja, en video zapis tega road tripa na tak lahkoten, zanimiv način od Slovenije do Nürburgringa, pa še kakšen kilometer po njem. Veš, jaz sem visel z večjih razlogov. Prvič, dobil sem fotko točno tako, kot sem hotel. To se pravi, Juri v akciji, volan pa roke malo zamazane, ker ravno mota skozi ovink, pa zunaj vse skupaj zamazan. Uporabil sem daljši čas, fleš pa 30-tinko. Druga stvar je bila pa to, da sem dejansko ful užival v športni vožnji. Žal mi je, da se nisem mogel na ovinke skoncentrirati še malo bolj. Tretja stvar je pa to, da sem ravno krvil, da Juri obvlada avto. Ne glede na to, da se z njim ne pozna še toliko dobro. Koliko časa ga imaš? Od petka. Šest dni. To je meni pokazalo, da, no ja, stari, voziš, orenk voziš. Hvala. Kako se ti pa pogon zdi? Pogon je super, no, nisem še sploh, da bi vozil štirikolesen pogon, ga prej še nisem, no, tako da zdaj sem čist navdušen. Še eno stvar mi povej, štartal smo v Sloveniji, do sem smo rabili koliko slabega Jurija kilometrov. Kakšen se ti ta avto zdi na avtocesti kot potovalnik, čeprav to ni, to je športno avto? Ja, Ford je zelo dober nastavil tudi za po avtocesti podvozje, no, tako da v bistvu je avto po avtocesti mehek, vodljiv, po dirkališču je pa sicer malo mehkejši kot pa tisti dirkalni, ampak zelo dober uravnovešen, no, in to je pač se da podvozje naštimati, da je trše za po dirkališčih in v bistvu s klikom gumba in je to čist nekaj drugega kot pa je bilo na 5-6 let nazaj. Hvala za ride.